Zvolite. Pram, to je ena država, ne pele nikamor. Tole bomo z narodom delali, pa se bojo vsi pobunili. To ni dobro. Za državo sploh. Lepo. Vidim, da so odnesli vaš jogi ven, a je bilo še kaj drugega v hiši? To ni bilo moje, jaz sem svojo hišo sprazno. Tako, to je od podpornikov, tako da jaz sem svojo hišo sprazno, tako da ne mislim imeti nobenih stroškov, s tem sem tudi javno povedal in tam in temu letnarju pa naj delajo karče. Jaz imam pa tudi dokaze, sem vse poslikal, da je bilo vse prazno. Samo